King. You crazy mother. To je nesramno dober, nesramno drag, pa nesramno lep Volvo. Volvo, ki nosi oznako XC40, to je terenska oznaka. Pomeni, da je manjši bratec Volvota XC60 pa Volvota XC90. No in hkrati je avto, ki so ga evropski novinari proglasili za evropske avto leta. In za ta laskavi naslov se je boril s ful enimi hudimi avtomobili. Recimo, noter je bila Alfa Roma Stelvio, Kia Stinger, Seat Ibiza, Audi A8, BMW serije 5. Torej, res pisana druščina. No in Volvo je tako prvič v zgodovini dobil ta naslov. Pa pejmo najprej k dizajnu. Spreden del, ful podoben XC60 in XC90. Predvsem, če pogledamo te sprednje luči, pa to masko. No in pa zadek, ko se mi zdi za familijo Volvo precej značilen. Značilni svega dizajna so ful visoki boki, ki gre čez cel avto. Mogoče me pri dizajnu pa čist zares mod tale trikotnik tukaj vzadi. Malo so ga zašilen, ampak lej, to je spet stvar posebenega okusa. Ma ti švedski karakter pa karizmo, ki so jo Volvo ti vedno imel. Mi je pa sam dizajn ali pa celota, kako izpade ta avto, malo bolj igriv, kot pri večjih bratih. Sej prav, mogoče namenjen nekoliko bolj mladim pa aktivnim. Če je gril v zunije, je gril tudi noter. Za notranjost lahko sam to povem, da sledi v bistvu oblikovnim smernicam zunanjosti. Je mladostna, je funky, je v bistvu sveža in to pri tem avto ful cenam. Je bil pa testen zelo črn, ampak to je bil sam testen. Načeloma lahko ta avto zelo drugačnimi barvnimi kombinacijami opremeš in pol popne ta notranjost v različnih tonih. In takrat je res zelo igril. No, to sem mislil. Kar se tiče pa tehnologij, pa valjda v Volvotu, sploh pa takmo v Volvotu, nič ne sme manjkati. Govorim predvsem o tistih asistenčnih sistemih voznika, ki so vsi na krovu. To pomeni, da ima auto lane assist oziroma neke vrste autopilota, radarski tempomat, city safety pomeni, da preprečuje v bistvu nezgode oziroma do 50 km na uro kritične situacije rešuje in vse ostalo, kar v bistvu imajo njegovi večji brati. Tako da auto je tehnološko čist založen. In Volvo je itak znan po temu, da je eden najbolj varnih avtomobilov na svetu. Ti asistenčni sistemi, ki zelo dobro deluje, vas bojo tem avtomobilu naredili zelo varnega. Informatičen sistem je neke vrste tablica in to je cool, kar pomeni, da lahko relativno hiter zadeve najdeš in tudi hitro obladaš. Načeloma bi bil lahko boljši. Predvsem je včasih malo zmot njegova preglednost, pa potem, ko greš v spodje v menije, ja, včasih se zgubim popolnoma. Je pa dejstvo, da se lahko vedno najdeš, če pritisneš na ta gumb. No vidiš, takole simpatično zgleda pa sistem za parkiranje, ne? In potem se takole voziš in naj, takole parkiraš. Ta avto premore tudi eno drugo stvar, ki se mu reče samo delno parkiranje, pa tole pa tukaj ne bova mogla sprobati. No, zdaj, če kaj presedeti v tem avtomobilu, je pa valjda zvok, ne. Harman Kardon je garancija za to, da se zadeva res dobro sliši. Ker je pa avto v bistvu tako na nek način zelo simpatično izoliran, ali pa ne vem, bom rekel zvočno načrtovan, je zadeva top. Če me pa kaj preseneti v tem avtomobilu, je pa toliko enega prostora je v bistvu na zadnji klopi. Pa jaz sem prevozil ta avto. In pri Volvo to se nekako pogrunta, kako v bistvu pri teh centimetrih narediti v bistvu groman avto. Prtlažnik je pa tu čist cool. 460 litrov, ni malo, ni pa največ, ampak lej, za dost. Motor je kar nekaj ne izbiral, ampak v tesnem je bil najmočnejši dizel, 140 kW pa približno 200 konji. Sam pa je bil povezan v bistvu z 8-stopenskim menjalnikom, samodejnim. Ja, ni med najhitrejšimi, je pa recimo zadovoljiv. Ta avto ni sam šminka, ta avto ima čist zares all-wheel drive. Ter kolesa pogon pa 20-colovska platišča, to nikoli ni dobra kombinacija. Tako da jaz verjamem, da se ga kljub ful lepim feltnam sem da zapelati, mogoče tako malo izven asfalta. V tem avtu je ful eni stvari, ki mene ful navdušuje, ne? Je pa tudi par stvari, ki me ne navdušuje toliko. Ena stvar, ki meni mogoče ni všeč pri tem avtomobilu, je tale ročka, ne? Namreč njo treba tako kar dvakrat pritisen, da zastop kaj hočeš. Še ena stvar je, tale panoramska streha, kakorkoli je seksi, je pa nad 150 km glasna. Pomeni, da se precej noter sliš, pa še ne vem, nekaj malo bubni in že dva dni ugotavljamo kaj.
Zdaj Volvo v bistvu vsaj po ceni, pa po temu, kar je naredil s tem avtomobilom, želi biti premijska blagovna znamka. Ampak na določenih detaljih se mi zdi, pa da mu še vedno nekaj mehkega manjka. Naprimer, sami materiali so tako zelo golfov razred, ne tako razred višji, ali pa razred, kamer saj s ceno sega ta avto. Za tale avto, ki ga vidite tukaj, boste mogli odšteti skoraj 50 000 evrov. In to je za tako enega zelo mehkega terenca ogromno denarja. Sicer se XC40 začne pri 29 900 evrih. To stane najcenejši bencinski motor. Če so njegove konkurente zraven postavim, BMW X1, Audi Q2, pa Mercedes Agela, pol je ta avto v bistvu drag. Če pa zraven postavim kakve večje avtomobile, pa večje terence, pol pa je ful drag. Na drugi strani pa, ja, ta švedski dizajn, pa to, da malo izstopa, še vedno stane. Mislim, da je Volvo obral to strategijo, ki ima v končni fazi blagovna znamka Mini, da je tako malo drugačen, pa zato malo dražji. Medla sem, medtem, ko sva snemala, da te je čist pozabila v bistvu narediti review tega avta v konceptu, kako se pele. Volvo XC40 se pele kot tipičen Volvo. In tist, ki pozna Volvo, te ve, da se Volvo ti pele drugač kot kar njegovi germanski konkurenti. Drugač pa ne pomeni, da slab. Če bi mogel primerjati avtomobile, bi lahko rekel, da se mogoče nekoliko bolj francosko pele. Francosko pa pomeni, da je nekoliko bolj mehk. Kaj ne slabega? Je pa recimo od direktnega konkurenta Minija Countrymana dost manj dinamičen avto. To je bilo to za danes. Dajte se, če ste kaj pametnega zvedeli v tem videu, subscribe-at, pa me sledite. To je to. Lepe kot cukr.